Zasluge Viktorja Polanca in Bogdana Velikonje ter številnih drugih, ki so leta in leta požrtvovalno pomagali pri organizaciji smučarskih skokov na Predmeji, se bodo zapisali v zgodovino športa z zlatimi črkami. Svojim delom so bili zgled številnim generacijam in dokaz, da lahko s trdno voljo tudi krajani majhne vasi pišejo velike športne zgodbe. Viktor Polanc se je rodil leta 1932 na Predmeji, takratnem Dolu. Izšolal se je za gozdarja, ob težkem delu in skrbi za družino, pa je vedno z veseljem ponudil roko tudi pri delovanju za skupno dobro. Tako je opravljal funkcijo v mladinski organizaciji, pri krajevni skupnosti Predmeja, smučarskem in balinarskem klubu ter drugod. Za organizacijo del je začel že pri izgradnji velike 35-metrske skakalnice. Predsednik krajevne skupnosti Predmeja pa je bil ravno v času, ko so gradili plastično skakalnico, tako, da je organiziral delo pri gradnji in sam za novo pridobitev žrtvoval marsikatero prosto uro. Kot najbolj zasluženemu za 25-metrsko skakalnico na Predmeji mu je zato pripadla čast, da je slavnostno prerezal trak ob njenem dokončanju leta 1978. Pri njeni prenovi je tedaj pomagal tudi Bogdan Velikonja, ki je k delu v smučarskem klubu Predmeja aktivno je pristopil, ko je začel skakati njegov sin Stanko. Leta 1928 rojenemu Bogdanu Velikonji ni bilo težko pomagati, saj se je v smučanje zaljubil že kot otrok. Bogdan Velikonja je pomagal tudi pri nadgradnji 35-metrske skakalnice leta 1973. Ravno tako je med letoma 1970 in 1982, ko je bilo na Predmeji veliko tekem tako na državnem kot republiškem nivoju, kot tajnik skrbel za administrativno in tehnično brezhibnost tekem. Težko si danes predstavljamo, kako trdo so tedaj domačini delali, da so lahko športnemu svetu dokazali, da se lahko Predmeja kosa z ostalo konkurenco. Veliko prostovoljnega dela so opravili kar z volovsko vprego, saj druge mehanizacije tedaj ni bilo. Viktorju Polancu in Bogdanu Velikonji za vse prostovoljno delo, ki ste ga nesebično opravili pri izgradnji skakalnic na Predmeji, Športna zveza Ajdovščina izroča najvišje priznanje, priznanje za življenjsko delo.